Zdravo, pozdravljen, oziroma pozdravljen ponovno v pauzi za najem. Ravno sem v bistvu pred drugim delom tekme od Daše in v tem trenutku sem pomislil na to, da pač v bistvu, kaj mi je tega treba, se pravi, in tega treninga in potem stresa, ko gre Daša na led pred tem, ko gre. In sem se v bistvu spomnil, pa tudi poslušal en podcast od Vince Del Monta, ki je rekel, da v bistvu zrastemo samo takrat, ko nam je težko. In se dvignemo od povprečja, tako da pač, če želiš nekaj več, pol pač ne bo fajn. No? In mislim, bo naporno, ne da ne bo fajn, pač to je zelo relativno, kaj je fajn, pa kaj ne. V glavnem, želel sem te samo spomniti, da če ti je težko, verjemi, da delaš nekaj proti svoji boljši prihodnosti. Če ti je ta video koristil, če te je spomnil na kaj pozitivnega, prosim, deli ga naprej. V vsakem primeru pa bom vesel, če boš ta video lajkal in delil. Lep pozdrav!